Danes, v današnjem videu nas čaka Halloween make-up tutorial. In v bistvu sploh ne vem, kako naj bi rekla temu. V bistvu ja, okostnak in pol v bistvu čez se priliva ta make-up. In ja, meni je ful všeč, kar je ratal. Hočem pa sam povedati, da sem delala to prvič. Zdaj vam bo v bistvu še eno prošnjo za vas. Jaz sem se uvrstila v finale za top najstnico in začelo se je internetno glasovanje. Tako da bi vas ful lepo prosila, če bi šli glasovat zame. Link bom pustila od spodi v infoboksu. In če mogoče ne veste, kaj je infoboks, ker mi jih je ene par že pisali, da ne vejo, kaj je to. Če si na računalniku, tam od spodi kliknaš pokaži več in ti bo v bistvu odprlo vse, kar sem v bistvu napisala v infoboks. Če si pa na telefonu, je pa neka taka, kot neka puščica, ne znam povedati, kot neka taka puščica. Kliknaš tisto in ti bo v bistvu odprl. Tako da tam vas čaka link, kjer lahko glasujete zame in bi vas ful lepo prosila. Glasuje se lahko na vsake 4 ure do 14. novembra, tako da je že veliko časa. In res hvala čisto vsakmu, ki bo glasoval, če boš glasovala vsak dan, res ful hvala. Tako da ja, se že vnaprej zahvaljujem vsem. Ker bi mi to res ful pomenal, tako da zdaj pa mislim, da je že dost govorjenja, drugače bo ta video toliko predolg, da lahko že začnemo. Thank you.
In to je to za današnji video, upam, da ti je bil všeč. Še enkrat povem, to je bilo prvič zame. Še nikoli v življenju nisem delala teh ta pravih Halloween make-upov, tako da nekaj je ratal, meni je všeč, ni zdaj pa polno, lahko bi bilo ful boljš, ampak lahko bi bilo tudi ful slabš, tako da jaz ful zadovoljna s tem, kar je nastal. In ja, to je vse, če ti je bil video všeč, ne pozabi lajkati in se naročiti na moj kanal. Ne pa pozab, iti glasovat zame, link je od spodi, pa drugače link je tudi na moji Facebook strani, pa na mojem Instagramu. In ja, to je to in se vidimo v mojem naslednjem videu. Čau!